Ker ženska več ne zna šivati tam danes. Blaž je prej zašil kostum, zdaj prav bo Tjašo še namazil. Oh my god! Blaž, pa kaj ti apen daš na steno? No, jaz sem se ravno vrnil iz Vranskega, ker smo malo vozili avte. To je zdelal takole. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow than a stunt for you. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A6 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping the flipping the on record, off record, I. Zdaj smo pa na gib prišli in bomo z Blažem pripravljala celotno polosport ekipo, pa bomo malo pomigali. No, kaj rečem celotno, naprej so si rekli, jo, gremo migati, pa so se pa malo pokakali. Ja, in zdaj Filip prišel sem na gib, je štarta drona in ga je po prvih dveh minutah parkiral. Ja, kaj, če je v športni dvorani, valjda mora tudi dron imeti neko športno aktivacijo. Je pa se pa moje kar kul tole, lepo kle. Čak sam da vidim, če je kaj. Mislim, meni se zdi dober. Sam ni neki baterije, moram zamirati pol. Elastike mora biti tam. Aha ne, edino ta najne. Fans naredili par sledc. Kolik? 37 postaja, 70 sledc na različnih urodih. Pa, kepsko. Mamo se to. Sem pa zadnjič naredil salto, prvič po operaciji. In je kar dober feeling. Še gre. No, ura je točnih 12. Smo sred Zagreba, dogodek se začne ob 8 zvečer in tu še vse zgleda zelo slabo. Tokrat smo pa združili moči Tjaša Žibert, plesalka, trenutno živi v Londonu, Miha Krušič, plesalca in koreograf, Mida z Blažem, valjda slovenska norčka, Brina in Lara, ki so pa gimnastičarke. Jaz grem nekaj uničat, hočem drona voziti v tem mehnem placu. So prišli pa rekli, da naj raje ne letim, ker loda kje zjebam, ker imajo ful mikrofonov pa teh stvari, ker gre lahko nekaj vi. A ja, imamo pauzo, valjda. Prišli smo ful hiter, gremo hiter, hiter na vajo in bo nismo šta videli. No, ker je total kaos tamle v dvorani in še nimamo popravljeno reči, zvočene in še nič nič. Je veliko vprašanje, če bomo sploh nastopali. In zato, ker je to veliko vprašanje se pojavilo, so nam vzeli nek studio apartma, zdraven same lokacije. Mi smo se tam ulegali, eni so zaspali,
Jaz sem jo malo na mailih. Mi se pa norce delamo. Ja, no. Nisem uspel plačati pol. Ona aplikacija ne dela, nisem imel dost kun v drbiških, da on avtomat spelam. Pa sem dal pa kazen. Ampak sedaj to je nekih 100 kun za celodnevno parkiranje, kar je moje še cenej, kot če bi plačoval na vsaki dve uri. Aha. Jako pa to, Miha bo tudi tako avto, kot mi dva, hodo. Zdaj berem po hrano, lačni smo. On je bil, on bi dal kazen dol, ampak ni panike. Hrana! Sem malo za klinko. Jo, ti ni pravilno. Kaj pa ta family meal? It's happening. Ja, in po 4 urah pa pol gremo končno na vajo. Bili smo upoklicani. Samo to ni fair. To vse je vegi za Filipa. Samo to je za mene. Ni fair. Vse je za Filipa. Tudi rože bo jedel. Zdaj gre pa zares. Ok, sam vaje. Daš, kaj delaš? Ja, nič. Tjaša je tak težka, oziroma tak je rit zrasla, da se je dala kostum gor in za hlače počla. Ti ti rita sta, Tjaša. Ja, zdaj moram pa jaz popravljati, ker ženska več ne zna šivati tam danes. A znaš kuhati? Ti nisi za nikamor. Blaž je prej zašil kostum, zdaj je pravil Tjaša še namazo. Filip, za kaj je to? Je za make-up. Blaž, kaj misliš, da je prvo od vsega tega? Je puder. Ne. To, kaj imaš kaj je pred pudrom? Ja, primer. Primer, to je tako, da bi še steno barvati. Pomet narediti, vse isto. To možda ne, prvo. To ni, to je ta zadnja. Ja, ne, to je primer. To je prvo. Če bi še razor. Če ti jaz povem, da je prvo. A ti se poznaš na to? Žal. To se ne bo dobro končalo. Ok, zdaj pa greš vsak na vlog. Vsak nine vlog je. To se ne bo dobro končalo. Vzemeš ono gobico, ki je za mikrofon, jo vzemeš dol z mikrofona, daš gor nek puder, prej pod tem primer in pol sem delaš. Bolj moraš utreti to kožo. Daš, ko se počutaš? Ne vem še. To je to, spremna. Ne, nič, sploh še viš kje sva. Zdaj pa imaš concealer. Kaj veš, kaj concealer narediti? Za podočnjake. A, ok. Kol je to to? Ne, ne, tudi ne za veke, za podočnjake. Da bo manj stresil. Tako protisnu, mužlička bude. Oh my god! Blaž, pa kaj ti up and daš na steno? Bravo, ok. Pa tako, oh, v taki trojki, ok? Tako. Odkot? V taki trojki. Iz čela dol. Ja, gdje mi reči, kaj začni? Trojka. Tako na čelo malo. Kaj na indijanca imaš? Ne vem, kaj nijemo svetlove, nič ne vidim. Da. Ja, tudi. Pa ne mi podučna, koliko pa se kaj popravila skozi za mano? Tudi kaj? Po zobi gor raka. Ti si svoje že kdaj mazal? Ne, to prvič delam v življenju. No, to je bilo zdaj boljše, kot sem pričakoval, lahko pa pričakujete sami. Se rekel, da je bilo super, povej. Dobar. Ajde, moonwalk! Učeli, to moramo v Riko zdaj. Ja, moramo zdaj. In pa kaj bolj, sem šel v vinek. Okej. Evo, ravno sem doboklic, čez 13 minut imamo točno nastop. Pa še ena malinko, spremem se to zgodi. Še eno ritko bomo zašili. Ne, če malo štrli pa to. Jesus, sem. Bila bi tudi duct tape, če se stisnu. Delamo pa dejansko serijo 3 istih nastopov. En je v Zagrebu. En je pojutrišnja v Grand Hotel Union in pa en je... Ne, Viba film, ne, Viba film. Aha. Tako da ja,